Opozorilo za jedrsko elektrarno. Opozorilo za jedrsko elektrarno. To ni vaja. Naslednje sporočilo je posredoval ustanec slovenske vlade in Ministrstva za infrastrukturo v sodelovanju z Evropskimi centri za preprečevanje in nadzor bolezni. Tragedija je, da je naša država padla v roke plajavirusa in jedrskega sevanja. Odkar je bil pred 3 tedni na meji z Avstrijo zabeležen prvi primer, se je število primerov povečalo do te mere, da naše karanten niso delovale. Poleg tega je okužena oseba prizadela jedrsko elektrarno Krško, kar je povzročilo incident, podoben nesreči v jedrski elektrarni v Černobilu v Ukrajini leta 1986. Posledično so zombiji in sevanje povsod. Do zdaj našim raziskovalcem ni uspelo zajeziti okužbe, še huje, primeri so bili izjemno smrtonosni. Kakšna škoda? Če bi uporabili karanten, preden se je okužila Slovenija, potem bi našli rešitev. Posledično je vsa infrastruktura popolnoma uničena, del naše države v EU pa je padel. Vlada je prenehala delovati, naš predsednik in premier pa sta bila potrjena smrt. V drugih novicah, naša soseda Italija je padla v roke virusa, a čez 10 minut se bo zgodil jedrski napad. Zdaj ste prepuščeni sami sebi. Ni smiselno ostati miren, zavladala je panika. To je zadnji prenos RTV Salo na televiziji. Srečno vsem!